Ja. Vi na resna vprašanja odgovarjate s krofi, s travniki, s klobasami, s prašiči in zdi se, da na ta način konstantno preusmerjate pozornost od resnih vprašanj, ki si seveda zaslužijo resne odgovore, ne pa populizme, kot so krofi, travniki, klobase. To ni populizem, to je zelo resen odgovor. Vi, gospod Šarec, uporabljate te anekdote in najverjetneje razumete, da ko gre za resna vprašanja, resna vprašanja, ki so pomembna za ljudi, si ta vprašanja zaslužijo tudi resne odgovore. Ne pa anekdot, primerjav s cvrtjem krofov. Sej to je res.